Pozdravljeni gledalci, pozdravljeni tudi vi, gospod Milan Kučan, prvi predsednik Slovenije. Dan. Takole pred kamerami pa že nekaj desetletij menda nisva sedela. Tam okoli leta 90 se mi pa zdi, da sva bila kar abonirana. Ja, mogoče zdaj res že dolgo ne, takrat pa mogoče prevečkrat. Aha, zakaj pa prevečkrat? Zato, ker pač ni bilo kaj veliko krat drugače zapovedati. 8. april je 36 let prvih demokratičnih volitev, ne? Čas hitro teče, kar precej. Ampak to je priložnost, da se česa spomniva za nazaj. Predlagam pa, da najprej pogledava malce aktualno dogajanje, zelo dober analitik ste. Kdo bo vodil vlado? Tako kot sem razumel, tudi predsednico države, tisti, ki bo k njej prinesel 46 podpisov poslancev izvoljenih v državni zbor. Ja, ampak kdo pa po vašem mnenju bo to? To pa ne vem. Ne veste? Po moje tudi tisti ne ve še. Tudi tisti, ki... Je pa več takih, ki mislijo, da bodo. Kakšna koalicija pa se bi vam zdela prava? Predvidevam, da leva seveda, ne? No, jaz pač to označbo, ki se tako pogosto uporablja, sredinska, desna, sredinska, levo, sredinska in tako naprej, to jaz preprosto odmišljam, ker do zdaj me pravzaprav še nihče ni prepričal oziroma mi uspel dopovedati, kaj je sredinskost v politiki, ne. V politiki se pač opredeljuješ za nekaj, za neka stališča, za neke vrednote, ki jih pač ljudje prepoznavajo kot leve ali kot desne. Ne vem, kakšne so sredinske vrednote in če pač tega ni, potem najbrž tudi sredinske politike ni. Če gre pa seveda za to premoščenje tega prepada med, bi rekel, skrajno desno in levo politiko, bi rekel, da je problem te politike že dolgo časa, ki se je pokazal pa zdaj kot zelo aktualen in težko premostljiv, to pa je pomanjkanje, rekel, spoznanja, da smo Slovenci, državljani te države, vendarle skupnost. Človeška, državljanska, nacionalna, kakorkoli hočete, in da je za to skupnost potrebno delati, jo krepiti, še posebej v razmerah, kakršne so danes v svetu, ko neka skupnost takšna ali drugačna, ki se tega ne zaveda, tudi ni odporna in se ne bo mogla upirati, tudi ko bo, upam, da ne, ampak možno vendarle prišlo do posega v njeno suverenost, navsezadnje tudi fizičen obstoj. In v času, ko se ne priznava veljava mednarodnega prava, veljava mednarodnih inštitucij, se seveda ne priznava tudi mednarodnih pogodb. To je pa seveda za nas, za Slovence in za slovensko državo velik problem, ker so naše meje v glavnem določene in garantirane z mednarodnimi pogodbami. Ne bom našteval od Ocinskih sporazumov, avstrijske državne pogodbe, tudi navsezadnje tega za Hrvate neveljavnega arbitražnega sporazuma. In če se enkrat to postavi pod vprašaj, potem seveda se bo postavljalo drugače tudi vprašanje usode in prihodnosti slovenskega naroda. Zdaj sem vam pa pravzaprav povedal, kaj po moje ni sredinska politika in ne more biti sredinska politika. Trump pa Putin sta marsikaj zavozila in vpliva tudi na vse. A mislite, da je velika možnost za predčasne volitve? To bi težko rekel, ne. Ne vem, težko bi poslanci, ki so komaj sedli v poslansko klop oziroma bodo sedli v petek v poslansko klop, da bi oni bili pripravljeni to poslansko klop takoj zapustiti, ne. Se pravi, prej bodo po moje izkoriščeni vsi manevri, ki so na razpolago, da bi do vlade prišlo. Je pa pri tem seveda pomembna tudi kalkulacija, ne. Ker če bo prišlo do ponovnih volitev, ne, potem se bodo glasovi vendarle začeli zlivati v veljak in bosta z tega potegnila profit obe največji stranki, vprašanje v kakšnem razmerju, ne,
in nekatere male ali manjše stranke bodo preprosto na teh volitvah odpadle. Tako to je še eden, bi rekel, razlog, zakaj je pot do predčasnih volitev dolga. Seveda ve pa se, kater slovenski politik kar naprej grozi z neveljavnostjo volitev, z ukradenimi volitvami in grozi seveda tudi kar naprej z predčasnimi volitvami, do katerih potem ne pride. Ne skrivate seveda, da se zavzemate za tako imenovano levo opcijo. Kaj pa bi vi, na primer, na Golobovem mestu ta trenutek storili? No, jaz predvsem ne bi bil na njegovem mestu. Ne. Bi glede na 4 leta, ko je vodil vlado, je bilo seveda dovolj prilik, da bi bilo možno povedati slovenskim državljanom, volivcem, da je to ta hip najboljša možna politična opcija. Tudi zato, ker upošteva bolj ali manj razmere v svetu, kakršne so, ki za nas, kot sem rekel, niso ugodne. Najbrž niso ugodne tudi ne za človeštvo, zdaj, to je sicer velik pojem, ampak če pogledate, kaj govori ta, bi rekel, poglavar teh vojnih trumb, ki ne priznava tudi podnebnih sprememb, ki smo jim pa vsak dan priče v Sloveniji, širše v Evropi, v svetu nasploh, potem je seveda to nekaj, na čemer bi se mogli zamisliti. Ne? In na tem je sicer ta vlada delala, mogoče ne dovolj, tudi ne dovolj prepričljivo. Seveda so bile tudi napake, ne? Je pa neka prednost, je vendar, ki jo je treba priznati, da ko so napake bile ugotovljene, je bila pripravljenost jih popravljati. Ne? Ali se je pri tem časovnica iztekala ali ne, to je seveda drugo vprašanje, ampak lotila se je nekaterih področij, ki se jih nobena vlada ni, ker ne prinašajo pik, so odmaknjena na tiste populacije oziroma pripadnike populacije, ki več ni odločilna, ne ustvarja več dohodka, je pa sicer davkoplačevalec in na koncu tudi volivec. Ne? In zdaj se nedavno gledal en film o neki Italijanki, sestri, ki je zmogla ustanoviti velik imperij sirotišnic, dom za starele, bolnišnic in tako naprej, ki je newyorškega župana, ki je temu nasprotoval, prepričala stavkom, a niso ne bodo v kratkem volitve. 2 milijona Italijanov, ki živijo v tej revščini v New Yorku, to so vaši volivci, računate s tem in s tem je bila stvar upravljena. Če sem zdaj prav razumela, pravite, Golob ni znal izkoristiti teh 4 let, da bi več volivcev prepričal, po drugi strani pa vlada tudi kaj dobrega storila, ampak zdaj, na primer, se zdi, on je prišel na oblast kot menedžer, on ni znal, kako bi rekla, na primer, po vašem vzoru pomerjati, on je odločal in je prehitro odločal in napovedoval, ne, če sva odkrita. In zdi se, da pri teh pogajanjih zdaj zelo podobno počne, naprimer, čeprav se je malce umiril, ne, in da ni kos tem zahtevnim razmeram ta trenutek, da bi znal prepričati tiste, ki bi jih moral za podporo. Poglejte, res je, da se vlade seveda ne da voditi kot podjetje. Tam velja hierarhičen princip, tu velja pa seveda neko sodelovanje pri koalicijskih vladah še posebej. In to, kar je pravzaprav bilo doseženo v teh 4 letih, to je dosežek koalicije. Pri čemer je vsaka stranka, članica te koalicije, dala svoj prispevek, ki ga pa ne bi mogla uveljaviti, seveda, če ne bi bilo soglasja, se pravi, če ne bi prepričala tudi ostalih koalicijskih partnerjev. In mogoče, če bi že o pomanjkljivostih govorili, je povezano s tem vprašanjem, kot ste ga vi postavili, za to vlogo predsednika vlade, bilo ravno premalo spoznanja, da je se potrebno znotraj koalicije boriti za soglasje koalicije. Skratka, treba se je znati usklajevati, jaz ne bi rekel pogajati, ampak usklajevati. Ja. In to je mogoče sicer zelo težko. Še posebej, ko so pri nekaterih stvareh bodi si programske razlike, bodi si vrednotne razlike tako velike, da zahtevajo, bi rekel, vnaprejšnje postavljanje
praga tolerance. Se pravi, do tod smo zato, da pridemo skupaj in skupaj nekaj naredimo, pripravljeni odstopiti od svojega, dostikrat ekstremnega stališča. Ne. Če te volje ni, potem seveda tudi koalicija ne more obstajati. Ne. In zdaj smo v položaju, ki je seveda bistveno drugačen od tistega, ko je Robert Golob sestavljal vlado, ko je razlika med strankami tako poudarjeno, bi rekel, skoraj ekstremno velika, da bo to povezano z velikimi težavami. Čas pred volitvami je drugačen od časa po volitvah. Ja. Je razumljivo, da pred volitvami vsakdo postavlja svoje pozicije čim bolj, kako bi rekel, prepoznavno, dostikrat tudi ekstremno. Po volitvah pa seveda izvoljeni poslanci ali, če hočete, stranke, ki so prišle v parlament, ne odgovarjajo več samo svojim volivcem, kot to zdaj poudarjajo, mi ne bomo zvesti svojim volivcem, ja, v redu, primarno, ampak ko si izvoljen v parlament, si odgovoren vsem volivcem, si odgovoren vsem državljanom. In zdaj, kot jaz vidim, kako tečejo te stvari, se te druge stvari premalo zavedajo. Še zmeraj so stališča, jaz z njimi nikoli ne bom prišel, ne morem biti v koaliciji, v vladi in tako naprej. Ne, in seveda to je nek, kako bi rekel, skoraj mlinski kamen nad tem položajem. To je tisto, kar vleče pravzaprav možnosti za neko pametno oblikovanje skupne koalicije, ki bi prevzela skupno odgovornost. Zdaj, seveda, ko se govori o desni vladi, desno-sredinski vladi, ta desno-sredinska vlada, sredinsko uporabljam zato, ker se pač to zdaj uporablja, svoje stališče sem vam povedal, je pa, da to ne bo desno-sredinska vlada, to bo kvečjemu skrajno desna vlada, podvržena skrajno desni stranki, ki se tudi v svetu povezuje z skrajno desnimi silami, tiste, ki si za vzor jemljajo Trumpa z njegovo politiko in ki hočeš nočeš, bodo to politiko pripeljale tudi v Slovenijo, vključno z argumenti, s katerimi on spodbija volitve, spodbijal jih je takrat, ko je bil prvič izvoljen, oziroma ko je hotel ponoviti volitve, pa ni bil izvoljen. Govorite o Janezu Janši, seveda. Ja, govorim zdaj o Trumpu. In te metode se uporabljajo tudi zdaj pri nas in vse ostalo, kar temu sledi. Če pogledate, kdo se zbira v svetu, v tej druščini teh strank, v katerih je tudi naša druga največja stranka, mislim, sedaj po številu poslancev v parlamentu, je to, ni mogoče govoriti o tem, da je to zmerna stranka. To je skrajno desna stranka in tudi v Evropi seveda smo soočeni s tem vprašanjem, da raste moč teh skrajnih desnih strank, je pa seveda za nek daljši pogovor to vprašanje, zakaj se to dogaja in kaj je razlog, da je Evropa ob vseh svojih, kako bi rekel, idealnih vrednotah, idealnih z vidika človeštva in njegove perspektive, prišla v ta položaj, to seveda je pa tisto, kar človeka mora skrbeti. Tisto, kar ste prej govorili, če sem prav razumela, se zavzemate zdaj za to, da bi vendarle se oblikovala neka mešana koalicija, kjer bi morala vsaka stran malce popustiti in to nek kompromis in se odpovedati nekim svojim skrajnim stališčem. Ja, v položaju, v kakršnem smo, je seveda potrebno le ugotoviti, mislim, kdo kaže največjo stopnjo odgovornosti za usodo države in, če hočete, velika beseda je to tudi za usodo slovenstva. Ko se ta minimum tega skupnega stališča ugotovi, potem se seveda lahko govori tudi o obrisih koalicije. In brez tega, da bi, kot sem vam rekel že prej, odstopali od teh svojih nekaterih ekstremnih stališč, na katera se sicer prisega v predvolilnem času, je seveda to nemogoče. To pa seveda ne pomeni, da se stranka popolno odpove svoji fizionomiji, to, kar je njeno bistvo. Se pravi, treba je v vsaki stranki najti nek imenovalec, kot ti rečeš, do tod gremo lahko v nasproti, od tod naprej ne, ker to pomeni, da potem nismo več
stranka, kakršna smo se predstavljali pred volitvami. Ne. Jaz vem, da so to zahtevne operacije, so povezane tudi seveda z premagavanjem ega. Tega je v slovenski politiki zdaj zelo veliko in se da ego dostikrat prepostavlja skupnim interesom, vrednotam, tudi tistim temeljnim, ki so zapisane v slovenski ustavi. Saj poznate ta stalni pritisk na ustavno večino, ki je potrebno za to, da se spremeni ustava, da pridemo v neko drugo republiko, ne, kar seveda pomeni, ker se to vleče leta nazaj že, da človek, ki to govori ali ljudje, ki stojijo za tem, te države preprosto ne marajo. Ne, ker kaj pa je v tej državi in v njeni ustavi slabega? Za vzor je lahko mnogim drugim ustavam, ker je tudi napisana je bila v razmerah, ki so bile takrat težko primerljive z sedanjimi. O tem bova še nekaj rekla, ampak se vam zdi, da bi bil čas, da se tudi SDS pa Svoboda nekako začnejo pogovarjati med sabo, Janša in Golob, glede na to, kar ste govorili, da bi na ta način mogoče, ker sta obe veliki stranki, lahko nadzorovali ena drugo tudi v nekem skupnem boju? Je to mogoče? Se vam zdi prav? Torej, po stališčih bi si to težko predstavljal. Ti dve stranki sta si tako različni po svojih, predvsem bi rekel, metodah političnega delovanja, po razumevanju demokracije, po razumevanju vrednotnega sistema, ki ga dopušča uporaba parlamentarizma, ne, da sta, bi rekel, skoraj kot ogenj in voda in to ne gre skupaj. Ne. Za Svobodo je težko reči, da je ekstremna stranka. Tudi vprašanje, če je zelo močno leva stranka, ne, dočim za SDS je z lahkoto ugotoviti, da je to desna in to skrajno desna stranka, enaka tistim, kot so v Nemčiji AfD, kot je v Franciji ta stranka, ki tudi kandidira, da bo prišla do vodilnega mesta, Le Penove, ne, kot je v Italiji to nekaj strank, ne, tudi v Avstriji, ne, seveda tudi na Madžarskem, ne, da ne bi to pozabili, to je pa za naju dva kot Prekmurca seveda še posebej pomembna zadevščina, kar se bo v nedeljo zgodilo na madžarskih volitvah. Še samo to, kar sva prej začela. Vi pravite, da desna ruši, leva gradi, da Janez Janša hoče imeti ustavno večino, da spremeni ustavo, ste rekli. Kaj pa je tisto, kar bi on spremenil po vašem mnenju? Katere so te stvari? To se tudi jaz sprašujem. Ne. Kaj je zdaj tisto? Glede na to, da stalno napada pravosodje, da ga ljubkovalno imenuje krivosodje, kadar mu pač izid ni po volji, bi rekel, da bo spremenil načelo ločitve sodne, zakonodajne in izvršilne oblasti. To, kar je, bi rekel, eno od temeljnih postulatov demokracije, ne, lahko da bo prepovedal svobodo združevanja in govora, glede na to, da pravi, kaj vse bo prepovedal prvi dan, ko bodo volitve, kaj vse bo ukinil kot državno financiranje, se pravi velik del civilne družbe. Ja, 27 000 imamo teh nevladnih organizacij. To seveda je vprašanje, ali so res tudi vse financirane iz javnega denarja. Ne? Financirajo se zelo različno. Tiste, ki so pomembne, ne, če odmislim te, ki jih on ne bi ukinjal, gasilce in tako naprej, ker jih ne more preprosto, so preveč zakoreninjene v biti slovenskega naroda, ne, so pa tiste, ki se financirajo preko programov. Se pravi, to ni kar tako, da prideš pred finančnega ministra in rečeš s klobukom daj mi denar, ne, ampak so seveda razpisni pogoji in tiste pogoje treba izpolnjevati, ne. Tako da je to po moje tisto, kar bi bil pravzaprav najbolj nevaren zaokret v razmerju med sedanjo našo ustavo in to tako imenovano novo ustavo, ustavo druge Slovenske republike, za katero ne vem pravzaprav, kaj naj bi bila, ker navsezadnje ta slovenska sedanja ustava je seveda tudi skladna z temeljnimi dokumenti Evropske unije, tudi Sveta Evrope, se pravi, skratka, ustreza vsem parametrom, če hočete, ali pa vsem kriterijem,
demokratične ureditve in ko smo se prizadevali za mednarodno priznanje Slovenije, so bile prav to ključne točke, na katere smo upirali to svojo zahtevo in pričakovanje, še posebej pa takrat, ko je šlo za pogajanje za vstop v Evropsko unijo, ko smo bili drugače kot zdaj. Ti tako imenovani novi kandidati pravzaprav slečeni do spodnjih hlač, ali res izpolnjujemo kriterije, zlasti vladavino prava, vladavino človekovih pravic, seveda demokratične institucije, svobodo medijev in svobodo združevanja. Ja, še kar veliko bi imela za reči, zdaj se mi zdi, da pucko te išče ena in druga stran, da bi si pridobila nekaj glasov, ampak pravzaprav je čas, da se pogovoriva še o nekaterih stvareh. Obletnica volitev je, pozabljamo, smo ponosni na svojo državo, veliko se govori o vojni, ampak jaz, seveda tudi vi sva pa živela tudi prejšnji čas, ne, ko so se nekatere stvari dogajale, o katerih pa danes malo govorimo. Naprimer, leta 1986 ste vi prišli iz Beograda, postali ste predsednik Zveze komunistov in ta bitka za demokracijo, za odklop od jugoslovanske ustave, za omejitev moči vojske, boj proti centralizmu, ki ga je začel uvajati Milošević, so bile takrat kar precejšnje in na to velikokrat pozabimo. Mi smo kar vstopili v neko demokracijo, verjetno že kar tam leta 90, aprila, ko so bile volitve, prej se pa ni nič zgodilo, ne. Tako da je prav, da nekaj rečeva. Vi ste začeli govoriti, ko ste prišli, o Evropi zdaj, socializem po meri človeka. Kako danes vidite te poteze? Ja, če najkrajše povem, mislim, da so bile nujne v takratnih razmerah in v tistem času, če se je takratno politično vodstvo, znotraj katerega je imela seveda partija oziroma Zveza komunistov posebno tudi z ustavo določeno vlogo, hotelo postaviti na nivo zgodovinske odgovornosti. Mislim, da se dostikrat pozablja, da so vsi slovenski politiki bolj ali manj, pa nimava časa, celo od avstro-ogrskega parlamenta naprej, ne, so vzemali za interese Slovenije, seveda v okviru možnosti, v okviru razmer, kakršne so bile, in nastavek za to, kar smo mi takrat počeli, je praktično bila jugoslovanska ustava iz leta 1975, ki je v očeh centralistov, zlasti pa srbske politike, nacionalistične, imela vzdevek konfederalna ustava, ker je postavljala federacijo na osnovi državnosti republik. Se pravi, neka razprava teoretična, pa vas tem ne bom zdaj utrujal. Ustanovitelji federacije so bile republike kot države, ki so na zvezni nivo prenašali del svojih funkcij zaradi interesov skupnega življenja. In takrat je pač Milošević z Beogradom poskušal prevzeti oblast. Potem je pa se ves čas poskušalo omiliti koncept te ustave, na katerega smo se pa mi v Sloveniji sklicevali. Namreč to je zdaj težko dopovedati generacijam, ki danes živijo, kako hudih krčih je takrat že pokala Jugoslavija, se pravi skupna država, po šivih, ki so jih postavljali na eni strani, seveda te razdružitvene tendence republik, ki so iskale svojo pot rešitve iz krize, in na drugi strani tendenca srbske politike, ki je hotela z vsemi sredstvi ohranjati državo, v kateri bi, kot so rekli, živeli vsi Srbi in ki bi imela prevladujočo vlogo interesov Srbije in ki si je hotela podrediti tudi moč vojske. To dolgo časa ni uspevalo, na koncu, takrat, ko je šlo pa že za resne razlike, pa se je seveda ta moč
podredila tej politiki. Najprej, ko so bile izredne razmere upeljane za Kosovo, avtonomno pokrajino Kosovo takrat, in ko je bila stalna nevarnost, da se bodo te izredne razmere uveljavljale tudi proti Sloveniji, kar pomeni takrat razveljavitev pravzaprav in ukinitev inštitucij te republike in postavitev nove politične garniture po volji Beograda oziroma te srbsko-vojaške naveze. No, ampak v bistvu je šlo pa za bistvene razlike o tem, kakšna je prihodnost Jugoslavije oziroma njenih posameznih delov, posameznih republik. Mi smo svojo prihodnost videli v procesih demokratizacije, ki so takrat zajeli že vso Evropo. Takrat je se že napovedovala praktično napovedoval položaj z zlomom, z rušitvijo Berlinskega zidu, nova politična podoba Evrope in seveda mi smo rekli, Slovenija ne more biti izven tega procesa, ker to navsezadnje ni zgodovinski interes Slovencev in mi smo takrat prvič, tako bi rekel, v teh polemikah uporabljali argumente, da pripadamo bolj Srednji Evropi po kulturi, po civilizaciji, to, kar je govoril že Cankar in pisal, in kar so tudi naši poslanci v Dunajskem zboru govorili, kot pa da pripadamo neki civilizaciji, ki je vzhodnoevropska, če hočete, tudi balkanska. Težko se zdaj vračava midva bi se zlaka, ampak poslušalce najne in gledalce v tiste čase, ki so neprimerljivi s sedanjim časom. Ampak jaz sem spremljala pač dogajanje že pred tem in ko ste vi prišli, naprimer, da omenim samo en primer, sem sedela na neki seji na Tomšičevi. Večkrat sem že povedala. In tam so sedeli, če se ne motim, je bil Sergej Krajger, visok slovenski politik, bil je bil predsednik, ali kako se rekel, sindikata Miha Ravnik, nekaj podobnega. Miha Ravnik, No in debata teče o različnih stvarih, ne vem, ali so takrat ravno stavkali nekje, pa razlagata Miha Ravnik pa Sergej Krajger prekinitev dela in tako naprej in vi bleknete, oprostite izrazu, kaka prekinitev dela, štrajkajo. Druga stvar je bila, da je sedel tam tudi, je bil Slavko Gerič, urednik Komunista. Mariborčan, ja. In potem naenkrat problem je bil, da ga nobeden ne bere ali ne vem kaj, in on pravi, ja, pa če bi ga mi začeli zaračunavati, na naročnino dati. In vi pravite, ja, seveda, če bo Mladina postal. In takrat se je meni zdelo, da se stvari spreminjajo. Taka dva banalna primera mogoče, ampak jaz sem pravzaprav doživela neko, bi človek rekel, razsvetljenje, da se nekaj začenja dogajati, naprimer, na takih drobnih stvarih, naprimer. Tako da ta demokratizacija je pravzaprav, če so nekateri rekli, da jo zavirate, drugi, da ste jo spodbudili, mislim, da brez neke odobritve, tudi 57. številka Nove revije ne bi prišla na plano, naprimer, ker to je bil še vendarle čas, ko se je dalo kaj prepovedati, Ja, saj smo imeli, mislim, takrat tudi za tožilci, tudi spor med našim republiškim in zvezdnim tožilcem, za plemba Mladine in tako naprej, ampak bistveno je vendarle to, mene so 4 leta, ki sem jih preživel v Beogradu, takrat v tem najvišjem političnem vodstvu takratne države, so bile pravzaprav moja učna leta, kako se poučiti v krizi in iskati izhode iz krize in predvsem spoznanje, da sistem, ki gradi na monopolu ene same partije in na monopolu ene same resnice, seveda ne ustreza sami naravi človeške družbe. In to se je v tistih polemikah jasno kazalo. Danes se zdi to, seveda, ker je to bilo dostikrat za javnost prikrito, razen kolikor ste vi, novinarji, imeli dostop do tega, pa ste lahko te procese spremljali. Drugače so se pa te politične bitke bile znotraj teh forumov in recimo na eni od teh sej, ki so bile zelo mučne, najbrž, ker jih je televizija prenašala, je bil pritisk
te srbske politike tako močen, da sem jaz mogel, ko so pritiskali na nas samo stavek. Zakaj? Takrat je šlo za to, ali bo slovenska skupščina sprejela dopolnila k slovenski ustavi. In so takrat na hitro sklicali sejo Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije z prepričanjem, da je treba to sejo slovenske skupščine prepovedati. In tam je pritisk šel tako daleč, da sem jaz moral na govornici povedati, oprostite, najprej smo mi Slovenci in šele potem komunisti. Ker so nas pač s prisilo tako imenovanega principa demokratičnega centralizma želeli prisiliti, da prepovemo sejo. Niti smo to mogli, niti smo to hoteli. No, hočem povedati, ne, ni se to zgodilo čez noč in ni slovenska demokracija priplavala šele leta 90 z prvimi volitvami. No, 89. septembra pred padcem Berlinskega zidu smo sprejeli te ustavne spremembe, s katerimi smo nekako se malce odmaknili od jugoslovanske ustave in jo postavili nad njo. Ne? Precej se je takrat tudi padla obtožba in zahteva, da Zvezno ustavno sodišče pravzaprav ukine te dopolnila k slovenski ustavi. Ta dopolnila so bila pa seveda zelo pomembna, tudi za kasnejše procese v Sloveniji. Amandma, mislim, da 9 in 10 sta bila ključna, ki sta govorila o neodtujljivi pravici slovenskega naroda do samoodločbe. Se pravi, še bolj izrazito kot že omenjeni ustavo jugoslovanska iz leta 75, potem kup amandmajev, ki so govorili o človekovih pravicah. Potem je bil tu amandma, ki je povedal, da izrednega stanja v Sloveniji ni mogoče razglasiti in s tem dobiti pooblastilo vojske brez soglasja slovenske skupščine. To je bila direkten odpor proti tej nevarnosti, ki je grozila. Tako da je šop teh amandmajev bil predan preverjanju na Zveznem ustavnem sodišču, kjer sta bila takrat sodnika iz Slovenije, mislim, da Kristan in... Kristana se spomnim. Ja, in še eden je bil, skratka, že tam je bila izborjena bitka, ki je preprečila razveljavitev teh ustavnih dopolnil. Skratka, ta ustavna dopolnila, vključno z volilnim zakonom, ki je bil decembra potem sprejet in je omogočil več 89. potem na podlagi tega zakona in teh ustavnih dopolnil so bila pol izpeljana volitve aprila. In seveda eden od pomembnih amandmajev tudi je bil, ki je pravzaprav vzel ali pa zbrisal monopol partije v političnem življenju in v upravljanju republike. Skratka, ti amandmaji so bili zelo pomembni, ampak ena stvar, ki se dostikrat pozablja, zlasti pri tistih, ki pač trdijo, da je se demokracija zgodila leta 90, da nima nobenih korenin nazaj. Takrat, tista občutljiva leta, vi ste rekli 86. ko sem jaz prišel iz Beograda, na podlagi tega mojega spoznanja, kaj se obeta in kaj je mogoče pričakovati, je bilo tesno sodelovanje vseh političnih forumov in funkcionarjev v Sloveniji, dogovori o tem, kakšna so stališča, ki jih je treba... Tudi opozicije neformalne? Ne, takrat ne, gre za formalne funkcionarje. Se pravi, kakšna so stališča, ki jih je treba zastopati v Beogradu, poročila o tem, kaj se je tam zgodilo, in dogovori, recimo, bil je sprejet moj predlog, da smo se dobivali pri Janezu Stanovniku, ki je bil predsednik predsedstva, tam predsednik vlade, ki je bil Dušan Šinigoj, predsednik Socialistične zveze Jože Smole, jaz kot predsednik partije, Miran Potrč kot predsednik... Njega sem posebej hotela omeniti, ker je vodil skupščino. Se pravi, vse, kar je bilo narejeno, v katerem koli forumu, je bilo dogovorjeno. Ni bilo mogoče tako kot recimo zdaj. Dobro, zdaj je logika večstrankarskega sistema. Tisto je bila pa logika, ne bom rekel enostrankarskega sistema, ampak je bila logika, kako ukrepati v nesreči, ki je grozila, ali pa v nevarnosti, ki je grozila. Ko so zaprli, aretirali Janšo, Borštnerja, Tasića in Zavrla, mislim, da smo bili v Beogradu takrat na neki konferenci in ko se je to dogajalo,
vi vedno govorite, da niste vedeli. Moje prepričanje je, da ste vedeli, ker če jih ne bi, ker takrat je Beograd skozi grozil z nekimi izrednimi razmerami, da ne obvladujete vi razmer v Sloveniji, ne? In to je pomenilo, da bi lahko vojsko spravil na nas. Ne? In jaz zatrjujem, da ste si to zmislili, da ste jim dokazali, da vendarle obvladujete razmere, ker te fantje so v Mladini pisali o vojski, o privilegijih, o gradnji Mamulove hiše, o tajnih uradnih listih, o verbalnih deliktih in tako naprej, kar jim je tudi eden od politikov gotovo te informacije dajal, ne? In seveda zdaj ne morete reči, da ste vedeli, ne, po tolikih letih. Sem vas obsodila. Tudi če bova živela še 30 let, ne, tega ne bom povedal zato, ker to res nisem vedel. Ne. Ja. To je bilo eno dejanj, ki je bilo naperjeno proti slovenskemu vodstvu. Ne. Veste, to, ja, in zato je bilo tudi v tajnosti izpeljano. Vse to so bili dolgi spori, škoda to obnavljati, mislim, tudi ne bo zanimivo, ne, ampak kje je ta, kako bi rekel, centralistična politika našla vzvod za obračun z slovenskim političnim vodstvom. Vi se kot novinarka gotovo spomnite, takrat je bilo govora o tem, Slovenci so dober narod, ne valja jim politično rukovodstvo. Ja, tako, ja. To se pravi, je bilo jasno, kdo je. Treba je bilo najti nekaj, da se je kompromitiralo to vodstvo, da bo to vodstvo obtoženo, da je torej naredilo nek nedemokratičen akt in zaprlo nosilce, ne vem, demokracije in tako naprej. Razlog je seveda pa bil spor, ki ga je imel Janez Janša z vojsko, s svojim konceptom oboroženega ljudstva in ukinitvijo profesionalne vojske. Ampak ne bi šla v podrobnosti, mislim, to je pač nekaj, kar je sestavni del tega. Jaz se dostikrat spomnim nazaj, zdaj, ko je recimo pred pol leta oziroma da bo skoraj leto dni se zgodila ta nesreča v Novem mestu z tem gostilničarjem, ki je pač tam umrl. Nenadoma je romsko vprašanje bilo tu. Kakor da prej Romov ni bilo, nenadoma je Slovenija spoznala, da so to Romi. Mora se nekaj zgoditi, da se zbudimo. Takrat je tudi tako bilo. Prej ni bilo nič, zdaj pa nenadoma je pa izbruhnila demokracija. Na volitvah ste premagali doktorja Jožeta Pučnika. Ni bilo lahko, ne, takrat. Ste verjeli v svojo zmago? Ja, če ne bi verjel, se tega ne bi lotil. Namreč, kaj je bilo tisto, kar je pravzaprav mene prepričalo, da sem šel na te volitve? Moje poznavanje razmer v Jugoslaviji, nevarnosti, ki so grozile, in tudi virov te, kako bi rekel, demokratične usmerjenosti Slovenije takrat, slovenskih državljanov, ne, in tu sem bil prepričan, da je moja prednost pred doktorjem Pučnikom. Njegova prednost je bila seveda, da je bil disident. Jaz dostikrat rečem in sem prepričan, da je bil pravzaprav edini pravi slovenski disident. Drugi so si to kasneje pridodajali. Je bila pa njegova pomanjkljivost, da je vendarle kljub temu, da je prihajal v Slovenijo, ne, premalo poznal razmere, premalo poznal, kako bi se rekel, dihanje ljudi. Ne. In mene so poznali, dostikrat sem takrat tudi rekel, kot star denar. Z tistih sej nesrečnih, z vašega poročanja, vedeli so, kakšne so nevarnosti, vedeli so, kaj pomenijo vpeljavo izrednih razmer, kaj se bo v Sloveniji zgodilo, ne. In je nekako, bi rekel, stopnja zaupanja bila bolj na moji strani kot na njegovi. Gospod Kučanko, prenašala sem to slavnostno sejo ob razglasitvi države, ne, in ste rekli, danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Ste že vedeli, da vojska prihaja, samo daj ne? Ne. Ne. A vi veste, zakaj sem postala vaša ljubica? Sploh ne vem, da ste bili moja ljubica. Oprostite, gospa Štefka. Ste dobro skrivali to. Aha, ja. Namreč, ko je Boris Jovič prišel v Slovenijo, so me zadolžili za pogovor. In sem tam dolgo čakala, da ste se nehali z njim pogovarjati, se tako nič niste zmenili, kot vem, ne. No, in potem sem upravila tisti pogovor, ne, in kolegica Plavevska, Saša, ki je pisala za Politico Express,
me je ozmerjala na parih straneh in rekla, da ste me potaknili, vi osebno njemu, da sem jaz tegale gospoda take stvari spraševala in ko sem to gledala, sploh ne vem, kaj je bilo takega, ne. No, ampak pustiva zdaj to. Imeli smo dopisnika v Beogradu Vladimirja Voduška, ki je bil mladenič, noben ni hotel takrat v Beograd več in je poročal, kaj pišejo. In je napisal, ker Ljubinica je ona napisala, on pa ni znal srbsko, ne, in je napisal, da piše srbski tisk, da sem vaša ljubica. Ne, Ljubinica je, se ve kaj, ne. Tako da je bil to cel halo takrat, na primer, ne. In danes se Sašo Plavevsko dobro razumeva, kljub temu, da me je dala na tnalo, ne, ampak to so bili drugi časi. No ja, jaz mislim, zdaj, ko vas poslušam, Štefka ni vedela za to skrivno Hvala Bogu. ne, ampak, ne, ko omenjate Plevevsko, ona je bila ena od tistih, ki so takrat bili nosilci protislovenske propagande. Ja, ne, tako je. in to močne, odprte, ne, medijsko, finančno, politično, kakorkoli hočete, ne, na vsak način se je hotelo Slovenijo kompromitirati, tudi ko je šlo za vprašanje razdružitve in osamosvojitve Slovenije, da egoistično hočemo izkoriščati še naprej druge narode, ki so prispevali v skupno zakladnico Jugoslavije in tako naprej. Ampak ne, ta propaganda je nekako, bi rekel, z mnogimi nastavki vgrajena tudi v slovensko državo. Ne. Zlažna propaganda, ne tujine, ampak prav domače. Če samo pogledate trgovino z orožjem, ne, ko se danes o korupciji razpravlja, to je ena glavna tema postala zaradi izraelskih obveščevalcev, bi rad rekel tole, ne, da je z lažmi in z manipulacijami možno obvladovati ljudi, zlasti tiste, ki nimajo niti volje, niti ne vidijo razloga, zakaj bi se pozanimali, kaj se je v resnici dogajalo in kaj se v resnici dogaja. Ne. In z nevednimi ljudmi je veliko lažje manipulirati. To je stari nauk politike in to se v Sloveniji tudi danes dogaja. Če hočete pogledati, ne, jaz pravim dostikrat, kaj je na mizi, potem je dobro včasih pogledati, kaj je pod mizo. Ker veliko stvari se v resnici dogaja pod mizo. Gospod Kučan, še veliko imava za povedati, pa bo vas nadoknadila. Hvala, da ste bili moj gost. Naj to razumem kot ljubezenski kompliment? Ne, to je kompliment iz spoštovanja. Zdaj bo Štefka gledala, zato mora, to bi bilo vredno. Hvala lepa. Bova pa še drugič njo povabila, da bo ona komentirala. Prav. Hvala lepa. Hvala.